Hvala lepa. Se sliši brez mikrofona, ne? Tam vzadi tudi. Bo, evo, super se. En lep pozdrav sem skupaj. Smo zelo vesela z Moniko, da se lahko danes tukaj z vami in delima z vami en kupenih uporabnih nasvetov na področju Facebooka in Instagrama. Zdaj mogoče prvo vprašanje, a kdo še ne uporablja Facebooka oziroma Instagrama? Roke gor. A še kdo ne uporablja te dveh socialnih omrežij? Ok, se pravi, vsi uporabljate, cool. Na zadnje smo imeli predavanje, pa je bilo kar ene par gor, predvsem pri Instagramu. Danes je se malo manjša populacija, tako da to je to, cool. Mogoče začetek, da se nakratko predstavimo tok, da veta, kdo sva, pa gremo potem na samo tematiko naprej. Monika, če ti lahko kar besedo predam. Dan, bravo. Torej, dobrodošli tudi iz moje strani, se pravi, v bistvu sva Monika in Grega, se pravi poslovni par in sad ima svoje podjetje, svojo agencijo, ki se v bistvu ukvarja z digitalnim marketingom, zdaj že več kot 5 let konkretno. Jaz sem štartala, bom rekla, kar z nekim vsebinskim vidikom bolj, se pravi, da od začetka sem urejala Facebook strani, nalagala oglase za različne podjetja, tudi e-mail marketing je bil in tudi vsaka leto so se v bistvu vse te izkušnje, vse to znanje kupičilo in tako nekako sva potem prišla do ideje, da vse to znanje zdaj združiva, tako da poklicala sem po inženirka medijskih komunikacij, se pravi na Ferju, sem jo študirala in nekako sem pač vedno imela željo se naučiti tega digitalnega sveta, ki res ponuja ogromno možnosti in lahko v bistvu obrnete iz svoj prid, če se seveda tega lotite na pravi način in danes vam bova v bistvu to tudi tukaj predstavila. Zdaj še preden se predstavim, če bo kako vprašanje vmes, kamo to stavite, ker vem, da časi se kako vprašanje vam porajajo, pa noče čaka do konca, tako da ni dojenega problema. Bomo pravila sproti odgovoriti. Moje ime je Grega, pravim, da sem digitalni nomad, pomeni, da lahko dejansko ves posel, ki ga upravljam odkjerkoli želim, kadarkoli želim, preko laptopa, tam imam eno kamero in to je to. Sem magister podjetništva, naredil magisterij na Univerzi Lund na Švedskem, lasnik enega start-upa v Avstriji, ki razvija napredne sisteme za varovanje koles pred krajo. Imam eno agencijo za marketing, sem pa še en blog štartil pred kratkim, tako da en kupenih projektov na področju. Mislim, pač časom bi nekako fokusiral na področju marketinga, digitala, tudi spletnega zaslužka, tako da te zadeve dobro poznamo. Mogoče sam se začetek nekaj o nama z Moniko, mi smo štartali en projekt Mojster marketinga. Zdaj ime Mojster marketinga je lahko precej provokativno zastavljeno, kaj pomeni Mojster marketinga, kdo je Mojster marketinga. Dejansko smo ta ime zbrali zato, ker smo hotela v bistvu nekako povedi, da lahko v bistvu vsak postane Mojster marketinga. Ne nujno, da smo mi dva taka strašanska, legendarna Mojstra marketinga. Zdaj v letošnjem letu smo imeli preko ima že kar en kup predavanj, preko 500 ljudi je šlo čez znanje na predavanja. Enodnevna, 4-urna, 8-urna, dvodnevna, ki jih imamo ponovati, to so zaprte skupine. Tako da, rezultati so vrhunski. Predvsem spremljamo te ljudi, ki potem dejansko se odločijo narediti kake zanimive kampanje, spalati kake projekte. Zdravo. Tako da, feedback je dober. Tako da bova zelo vesela, če ne bote spremljali tudi naprej. Če bote imeli kakve vprašanja, kot pravim, smo vedno dosegljiva. Važno, da dobite vi čim več uporabnih informacij in znanja. Zdravo. Zdaj mogoče prvo vprašanje, s čimer bi danes odprla tole predavanje. Ali Facebook še deluje? Zdaj, ta mlajša populacija, oziroma tisti, ki ste malo mlajši, ste že bolj nekako navezani na sam Instagram. Tisti malo starejši, mogoče ste bolj nadušenci nad samim Facebookom. Upaj do tukaj odgovoriti, oziroma kaj mislite? A Facebook še deluje ali ne? Še. A kdo misli, da ne deluje Facebook? Ok, cool. Seveda, Facebook še deluje, se pa je v letu 2018 marsikaj spremenilo na Facebooku. Prišlo je do hudih sprememb na začetku leta. Takrat je Mark Zuckerberg napovedal, da se bo Facebook nekako vrnil ene par let nazaj v čas. Kaj se je zgodilo, prišlo do kraja podatkov? Verjetno ste slišali, 50 milijonov osebnih podatkov je bilo ukradenih v začetku tega leta oziroma konec prejšnjega leta. In velike se je tudi Facebook, v bistvu bila odgovornost na Facebooku. In takrat je v bistvu Mark napovedal, da bo
nekako Facebook šel nazaj v tist čas, ki je dejansko bil namenjen komunikaciji med dvema osebama. Zdaj, če veste, če poznate zgodovino Facebooka, veste, da je bil, v bistvu, ok, tiste začetki so bili čisto nekaj druga, ampak potem je dejansko bil Facebook kot, v bistvu ustvarjen kot socialno mrežo za komunikacijo med ljudmi, ne? Med vami in vašimi prijatelji. Ne? Če grete pa dan danes na Facebook, še to malo počakali, tako da se... Če grete pa dan danes na Facebook, pa malo brskate po Facebooku, boste videli pa oglase podjetij, v bistvu vsaka druga objava bo verjetno video vsebina, ki jo je dal neko podjetje gor. Se pravi, vaših prijateljev, zdrave, vaših prijateljev oziroma objav vaših prijateljev je zelo, zelo, zelo malo. Mi, v bistvu oglaševalci, pa hkrati podjetja smo začeli izkoriščati Facebook predvsem v promocijske namene. In Mark je temu rekel, oziroma torej Facebook je temu rekel stop, oziroma to bomo nekako zmanjšali. Kaj se začel dogajati? Facebook je začel nazaj favorizirati komunikacijo med ljudmi. Kaj se to pomeni za vas? Če se izpostavljate kot posameznik ali pa posameznica, kot coach, kot trenera, kakorkoli, tle nekih težav ne bo. Ne? Če se izpostavljate kot fitness ali pa kot ne vem, podjetje športno, ne vem, ki prodaja športno prehrano, ne? Pa že lahko imate problem. Ker če boste uporabljali socialno, torej Facebook kot podjetje, pisali kot podjetje, se komunicirali na način kot podjetje in ne kot neka oseba, kot nek posameznik, ki stoji za tem podjetjem, bo začel oziroma bo Facebook vaše objave slabše prikazoval. Okay? Zdaj, koliko zgleda ponavad komunikacija med dvema osebama na Facebooku? Vi nekaj napišete, ne? In potem ena oseba spadi komentira in potem vi komentirate nazaj in to se dejansko vali naprej. Ne? In to Facebook v bistvu smatra kot dobro zadevo in boosta te zadeve oziroma lahko brez težav imate dosežete dober reach, torej veliko ljudi. Koliko so začela pa podjetja izkoriščati Facebook? Oni so vam pa rekli, nagradna igra, sodeluj v žrebanju za iPhone, ne vem, 5 ali pa 4, takrat je bilo to se začela, ne? Všečkaj, objavo in deli s prijatelji. Ne? In kaj se je dogajalo? Vi ste dali objavo gor, spadje so ljudje všečkali objavo, ne? In potem dejansko neke komunikacije ni bilo. In to nekaj časa ful dobro delovali, to smo vsi ful izkoriščali. Tega je bilo veliko in nagradnih igr na ta način naredih in klasičnih objav, na ta način pripravljenih, se pravi, da nima neke komunikacije. Kaj se pa začeli to dogajati? Podjetja, ki imajo, ne vem, 10, 20, 50, 100 tisoč lajkov ali pa sledilcev na Facebooku, so na isti način komunicirala, so devala objave ven, na najboljši dan, ob najboljši uri, in doseg teh objav je bil recimo na mesto, da bi jih 50 tisoč ljudi videli, recimo če so imeli 50 tisoč všečkov, je mogoče 1000, 2000, maksimalno 5000 ljudi to videli samo še. A ne? Se pravi, dejansko se začel doseg teh objav med vašimi sledilci zmanjševati. Nekaj v poprečju statistika pravi, da je doseg nekje 4% imajo podjetja. Kaj to pomeni? Imate 100 tisoč všečkov, 4% ljudi bo to videli, vaš objav. To je to. Kaj pa ostalih? 96 tisoč, ne bo tega nikoli videli. Ne? Se pravi, morate vi začeti Facebook malo drugače uporabljati, kot ste ga lahko do letošnjega leta. Ena stvar je, objave z daljšimi in, bom rekel, bolj premišljenimi odgovori bodo imele boljši doseg. Zopet, če date vi, napišete, zdaj, ko januar se bliža, ne, ljudje bomo začeli kupovati fitness karte, pa fitness coache iskati, ne, napišete, jaz sem to pred kratkim slučajno naredil, sem napisal, iščem fitness trenerja, iščem pač nekoga, dajte mi predlagati, prijatelji, koga priporočate in pa se je cela debata razvila. A ne? Pa en je rekel ta, pa drugi je rekel ta ni cool, da je enega drugega, pa tak naprej. A ne? To se je dogajalo. Daljši odgovori. Ne? In tudi vaše objave, ki jih boste pisali ali kot podjetje ali kot brand, torej ne kot prijatelj oseba, ampak kot brand, tudi če ste privat oseba kot brand, še vedno se smatrate kot brand, a ne? Morajo biti na ta način zastavljene čim več teh objav, da bodo odgovori, ki boste dobivali čim daljši, da se bo neka debata raznela. A ne? Lahko ste malo bolj provokativni, lahko postavljate pametno vprašanje. Skratka, to je nekako cilj. Čim manj objav narediti, kjer ne bo nobene komunikacije. Ker če ne bo komunikacije, bo Facebook te objave slab prikazoval in bolje te objave sploh ne pišete, ker ne bo noben te objave videl. Video. Če gledate na Facebook, scrollate po Facebooku, boste videli ogromno, ogromno video vsebino. V Sloveniji veliko ljudi, predvsem v tej industriji, torej vaši industriji, dobro izkorišča video vsebine, je par dobrih case-ov, ne? Ampak
mislim, da se še ljudje ne zavedajo, koliko pomembna je dejansko video vsebina. Ena stvar, ne vem, če veste, ampak YouTube je pred kratkim postal drugi največji search engine na svetu. Ok, prvi je Google, torej ljudje, ko brskajo, gre najprej na Google, in drugi je YouTube. Ok, se pravi, tle vrednost videov narašča iz leta v leto. Tudi Facebook že nekaj časa preferira video vsebine, kar pomeni, če date neko klasično objavo, samo z neko fotko, ali pa hkrati isto objavo pa z nekim videom, boste imeli boljši organski doseg, brezplačen doseg. Ne? Potem je pa še Facebook Live. Jaz sem danes, ker sem se z Ljubljane vozil, sem šel live preko svojega page-a. Zdravo. Sem prej gledal in je dejansko reach je bil tam ene 25% ljudi je videl to, ker sem prej v bistvu spremljal te podatke. Ne? Verjetno bo do konca dneva 50% ljudi, ki jih manj gor videl. A ne? To moja objava. Pomeni, 4%, sem vam prej povedal številko, je nek klasičen organski doseg, ki ga lahko v bistvu nekako pričakujete. Če ste ful dobri, boste se lahko 5-10%, mogoče celo 20% prišli. Ne? Če grete pa delati live video, bo pa Facebook to še dodatno preferiral in še v bistvu dejansko povečal doseg te vsebine. Zakaj? Zato, ker ljudi... Ker, izvolite. Ja, se. Tako. Se pravi, zakaj je live video? Prvič, zato ker je pač ljudje radi spremljamo, kaj se dogaja v zakulisju. Ali zakulisju podjetij, ali brendov, ali ne vem, v fitnessih, kaj se dogaja. Ne? Vi kot coach, če mislim, verjetno veliko coach tle, kaj delate v privat življenju, ali pa kak zgleda recimo trening in tak naprej. To ljudje radi spremljamo, ne? Smo pač ferci. Ne? In druga stvar je, zadeva je zelo interaktivna. Ne? Vi govorite enkrat live, potem zelo hitro se bo kdo, vam bo zelo kaj napisal, lahko kaj vprašate ljudi preko torej, videa, ki se javljate, ne? In bo zopet tako do te komunikacije prišla. In potem bo zopet ta točka druga izpolnjena. A ne? Zdaj, iti live mogoče se sliši, ne vem, dokaj neprijetno ali pa dokaj težko, ni. A ne? Vse, kar morate narediti, je ena, dvakrat testirati prej doma, pa boste videli, da se da. Ne? Vem, niste vsi, mogoče se nočete vsi izpostavljati, mogoče se nočete vsi snemati, niti ni treba, da sami sebe snemate. Če imate trening, pa se zmenite z osebo, ki jo trenirate, pač njo mogoče posnemate, ko neko vaja dela, recimo, kaj takega. Ne? Ampak probite to čim bolj izkoriščati, spoh v vaši industriji. Ne? Ker sem jaz coacha iskal pred parimi tedni, ne? Jaz sem šel ravno to iskati, ne? Da vidim, kdo je ta oseba, v privat življenju, ali pa probam dobiti čim več informacij, da vidim, če se ujavimo, ali je cool, ali je zabaven, ali zabavna, ali ne. In to, ne to meni veliko pomeni, ampak to dejansko mas ljudi veliko pomeni. Ne? In tle, imejte to v mislih. Clickbaiti. Tega včasih ful veliko. Všečkite in delite, všečkite in boste prijeli to pa to nagrado. Ali pa označite 5 prijateljev, pa se potegujte za to pa to. To včasih ful dobro delovalo. Ne, mi smo to take nagradne igre včasih speljali, da še zdaj ne morem verjeti. Brezplačno. Ne? Torej, nagrado smo dali in to je to. Ne več tega uporabljati zdaj. Ne na klasičen način. Ker bo Facebook, to bo downgradil. Te objave ne bo imeli nobenega dosega. Ok, zdaj bote rekli, mogoče ima do kak primer, pa bo rekel, ja, jaz sem pa to naredil, pa je bilo ful dobro. Ja, tu pa tam vam lahko uspe. Ampak ni pa to neko, oziroma pravilo je, da bo te objave, če dali, slabše rangirane. Tako da probite se tem izognati. Če že hočete imeti, dobiti rezultat, da vam do všečka objavo ali pa da se prijatelji označujejo med sabo, dajte postaviti mogoče nagradno vprašanje ali pa vprašanje. Recimo, mi smo imeli zdaj, smo delali z Sidarto, smo delali nagradno igro, podarili so, mislim, na 24 karta, ne? In smo dali, torej cilj je bil, da se ljudje med sabo označujejo. Ne? To je bil cilj, da se čim bolj označujejo, da čim več ljudi vidi, kaj se dogaja. In bilo je v bistvu nagradna igra, postavljeno je bilo vprašanje na ta način. S kom bi rad odšel na koncert? In kam? Ne, imeli so pa, ne vem, koliko koncertov, 12 koncertov, mislim, da smo dobili karte za 12 koncertov. Kaj se je zgodil? Torej, nagradno vprašanje je, s kom bi rad šel in kam? Ja, ljudje so se označevali med sabo, ne? Ja, s tem pa s tem, ja, s to prijateljico, ne? Ena ženska napisala, 7 kolegic dala v vrstu tam noter. Vse se je označilo, ne? In napisala, tja bi rad šla, ampak če ne bom tja spreta, bi rad šla pa tja drugama, ne? In pa so se med sabo pogovarjali, te pač kolegice med sabo, ne? In še vedno smo imeli na koncu napisan, všečkite našo Facebook stran, še vedno je bil clickbait noter, ampak osnova je pa temeljila na tem vprašanju. Ne? In mi nismo rekli, označi prijatelje, da lahko sodeluješ na gradni igri. Mi smo samo rekli, s kom bi rad odšel.
ampak mi smo že tak ne, v tem noter, torej ljudje, da bomo avtomatsko začeli se označevati. Ok, pa še high quality content. Zelo simple iti na Facebook pa neko objavo napisati, a ne? To imate 1, 2, 3 na telefonih pa je objava gore. Zdaj, od 2018 naprej ne tega delati, oziroma ne pisati kar enih vsebin samo zato, da ste na Facebooku, samo zato, da nekaj napišete. Objave morajo biti premišljene. Ne? Raj objavite dvakrat ali pa trikrat na teden, pa that's it, ne? Ko pa zdaj vsak dan trikrat na dan objavljati, samo neke bedarije zato, ker pač mislite, da morate objaviti. Zakaj? Zato, ker v bistvu bolj bo kvalitetna vsebina uporabljena na svet, kak trik, primer, zdaj bom probal za vas nekak, ne vem, kakje vaje, ki se splača narediti, ali pa neke raztezne vaje, če ste, ne vem, zategeni in tak naprej. Bolj, ko bo kvalitetna vsebina, boljši bo odzivi, več bo engagementa, več ljudi bo šeralo vašo vsebino, bolj bo to Facebooku všeč, bolj bo dignal vašo, torej, več ljudi bo to videlo na koncu. A ne? In tle ne gre samo za to, da boste vi eno objavo dobro napisali. Ne? Če boste vi ful objavo dobro napisali, bo pač Facebook videl, ok, ta celoten profil je ful kvaliteten. Ne? Celoten page je ful kvaliteten. Ne? In bo pa zaradi tega vam Facebook page v bistvu nekak zboostil na nek način. Ne? Če naredite kontra, če ustvarite danes Facebook page, pa pol leta nič ne delate, dobite, ne vem, 500 prijateljev, si jih povabite teh med sabo, ne? Pol leta nič ne delate, kaj se zgodi čez pol leta? Začnete na novo neke objave pisati na Facebooku. Nič ne bo to doseglo. Nobena oseba ne bo tega videla. Ta reach bo minimalen. In zelo težko boste vi ponovno zagnali Facebook page, če ne boste tok časa aktivni. Ne? In kontra, če ste ful aktivni, pa ste ful pridni, pa ful dobro vsebino objavljate, bo Facebook temu pač to ful nadgradil. Z Moniko Amana, mojster marketinga, mislim, da Jure 300 šečkov, a ne, kar je relativno malo, si gledate, da smo štartala, da je spomladi, peč. Aprila. Ampak engagement je pa tle brutalen. Koliko ljudi to vidi, to velikrat pač mi ja presežemo teh Jure 300 tak, a ne? Zakaj? Zato, ker se pač ta community, ki je, jih zanima ta vsebina, ki jo pač mi ja delimo. Potem seveda ljudje med sabo komentirajo, šečkajo, delijo in tak naprej. Sem skudo. In potem prije do tega rezultata. Se pravi, Jure 300 šečko, a riče lahko tudi 5 ur ali pa še več. A ne? Izvoli. Kako bi pa pol zagnal spet eno tako stran? Tukaj imam glih, da je en primer, ko je en prevzel nek lokal in ni bilo zdaj nič objavo, je pa ful in všečko bar. Kaj praviš, Monika? Bi sploh zagnal to? Jaz bi probala. Jaz bi probala, ampak res s takimi objavami, ki so, bom rekla, bolj osebne narave in čim več, da lahko tako te grega, ki smo omenili že par primerov, spravi, da skupujejo nek engagement. Mogoče še zdanem potegniti kakšne influencerje, ki pač pridejo v lokalne obiski in dajo še kakšne objave. Skratka, tisti maksimalni efekt, da se na začetku naredi, pa se pač poskusi stran živiti. Ne? Potem pa se vidi, če gre pač vse tukaj pravo smer, potem ja. Če pa ni že na začetku pač nobenih odzivov ali karkoli, potem pa znova pač čisto novo Facebook stran. Ja pa res samo to bi še mogoče dodala. Dejansko, kakorkoli v bistvu Facebook predvsej spodbuja k temu, da bi pač naj vlagali denarno, ter se še vedno organsko da ogromno narediti. Se pravi organsko, brezplačno, ne? Brezplačno. Ampak ravno na podlagi take vsebine, ki pritegne in da date pač uporabnikom oziroma vašim sledilcem tisto nekaj več, ne? Kaj je točno to, bi še povedal. Okay. Dan pa ura za najboljšo delo. Ja, vprašanje za milijon evrov je to. Ja, vsak ima, kodite na svoj page, ima gor en gumbek Insights. Če gor kliknete, so noter podatki za vaš page, a ne? Kateri dan, ob katerih urah je največ sledilcev gor. A ne? Zdaj, če posplošim, torek, sreda, četrtek, ob 9. zjutraj super, od 6. naprej odlično, 6, 7, 8, 9, nijate kje zgrešiti. Petek je že problematičen, sobota je tudi tak, nedela je spet ok. Poleti, ki so dlje časa v zuni, se to malo zamakne, po zimi gre malo nazaj, ampak vsak ima te podatke zase, za svoje sledilce, se pravi, grete na Insights, na svojem page-u in bodo tam lahko to spremljali. Čim manj tle berte, bom rekel, nekih nasplošnih mnenj, pa to, ker je čisti relevantno, kaj imajo drugi, vi morate za svoje sledilce videti, da so. So pa to nekaj take te ure, ko so vedno dobre. Ne? Je pa primer, če ste vi ste recimo torej v fitnessu, ne vem, je finale
ne vem, Eurobasketa, ne, recimo, da veliko vaših sledilcev tudi spremlja basketa, ne, to je pač neka hipoteza. Bote vi pač objavljali med finalom neko objavo, je verjetno bo ful malo divil. Ne? Tudi to je treba malo spremljati. Če imate kakšne spletne produkte, bote štartali, ali pa imate fizične produkte, ne vem, imate trgovino ali pa neke proteine, kaj se vem, začnete to prodajati, to morate ful potem tudi malo gledati, ne samo kateri dan, ob kateri uri, ampak kaj se tudi takrat dogaja, ne? Tis dan. A je kakšna druga zadeva, a je ne vem, finale Lige prvako, ali ne vem kaj druga, ne? So ne vem, volitve mogoče, ne? Da tudi so na to pozorni, ne? Da ne bote vi iskali samo ob torek ob šestih je najboljša ura, če je takrat se nekaj druga dogaja. Ne? Tako da bodite čim bolj pazljivi na to. Kaj je treba narediti za uspeh na socialnih omrežjih? Ok, eno je spremljati trende. Zdaj v Slovenijo prihajajo trendi za mikom. Ne? Leto, dve leti, nekje smo zadi. Kar še ne pomeni, da ne morete v bistvu biti prvi, ki nekaj novega sprobate. Ne? Ful pomembno je, da dnevno analizirate rezultate. Ne? To je ključ, spoh, ko začnete na novo. Se pravi, ne tedensko, ne mesečno, ne na pol leta, dnevno. Date objavo ven, vidite, koliko ima dosega, to je ključen faktor, reach, doseg. Koliko je engagementa, koliko je všečkov, koliko je srte, boste hitro gotovili, kaj deluje in kaj ne deluje. Ne? Jaz vam lahko v teoriji povem, kako objava bo delovala, v praksi mogoče to ne bo delovalo. Noben vam ne more povedati za vašo ciljno skupino, na kak način pisati recimo objave, da bodo imele nek efekt. Vi morate sami gotoviti, kaj je vašim sledilcem všeč. In če vaš konkurent piše na tak način, ne pomeni, da bo tudi lahko vi na isti način pisali. Okay? Se pravi, probite sami spremljati rezultate in potem na podlagi teh rezultatov pač prilagajati vsebine. Se pravi, vi napišete neko objavo, ki je vrhunska fotka odziva. In vi boste rekli, probate stremeti k temu, da ste še boljši. Ok, spremljati odziv, a ne? To je jasno. Zdravo. In pa same spremembe na platformi, nekaj smo že povedali, to pa se pač sproti dogaja. Pač, če boste recimo nama sedili na Facebooku, boste tudi oproščeni, mislim, brezplačno, jasno, v nekih spremembah, ki se bo recimo na Facebooku in Instagramu zgodile, če prije do časa večjega. Tukaj so že naprej planirane. Super, to je nekako dobro vprašanje. Jaz izravno obada predlagam, da se objave planirajo naprej, za en teden, 14 dni, lahko za en mesec, če je možno, ne? Se objave tudi naprej že nastavijo v Facebook noter in čista automatizacija potem. Ne? To je super delati, ko že vete, kaj deluje. Ne? V štartu to ne priporočam, ker ne veste, vi pač nek svoj način komunikacije boste razvili oziroma že itak imate in pa boste pač, mogoče bo delovali tako in mogoče ne bo delovali. Ne? Sigurem boste mogli to optimizirati čez čas. Ne? Zato mogoče v štartu je fajn, ne vem, za en teden mogoče se objave naprej spisati, to, da si malo dela naprej spraviti čez, potem pa pač optimizirati oziroma analizirati, optimizirati in od tam naprej potem iti. Ko pa enkrat vete, kaj deluje, pa lahko za cel mesec. Mi za kakaj stranke za cel mesec naprej objave spišemo in to je to. Ne? Naredimo, imamo koledarček, imamo en tak Excelovo tabelco, in zadeva na ta način, dobro deluje. Jaz bi še vprašala, a ta AB testing se lahko naredi sam podplačen v objavah ali tako drugo? Mislim, čisto simple je, če se da na isti dan, torej ne vem, od torek ob šestih, pa na sedem torek ob šestih, ja, pa se pa sam primerja tisti ključni faktor, engagement, reach, pa te zadeve, recimo. Zdaj eno vprašanje, ko ga jaz postavim ponavad firmam, ki delam z njimi, je, kdo je vaša ciljna populacija? Ne? In odgovor v 99% primerih je vsi. Top. Za koga ta produkt? Za vse. Ne? Superce. Imamo problem. Ne? Zato, ker ponavad pa rečem, kako imate pa potem budžet za oglaševanje, ne? Pa rečem 500 evrov na mesec. Sem rekel, ok. Ne? Če hočemo vse doseči, rabimo, ne vem, 10 evrov, 100 evrov na mesec, recimo. Ne? Ful pomembna zadeva. Preden začnete karkoli delati na socialnih omrežjih. Tudi, če ste zdaj že aktivni, pejte čez to čez. Kdo je vaša ciljna stranka, kdo je vaša ciljna populacija. In tle probite iti kar precej detalje. Ena stvar, ok, spol, starost, tak naprej. Ne? Zdaj, če ste nek coach, ne? Bote rekli, ok, ne vem, ste malo mlajši, targetiramo mlajše od 20 do 30, recimo. Ne? Ne vem, probite to ugotoviti, te ključne faktore. Kaki so interesi vaše stranke? Ne, zdaj vi ste lahko coach za mlade od 20 do 25, lahko ste coach za podjetnike od 25 do 35, lahko ste coach za starejše od, ne vem, 40 plus, ne, lahko ste coach za punce, lahko ste coach za mamice, lahko ste coach za ne vem kaj vse, ne, lahko ste pa coach za vse.
samo zelo težko. Ne? Ful dober se je v štartu fokusirati, tam postati močen in tam naprej potem širiti. Ker če ste vi znan kot najboljši coach za mamice, bo vse mamice vam hodile. A pa vi kot punca, ne? Full simple. Če ste znan kot coach za podjetnike, word of mouth pa socialna mreža, vsi podjetniki bo hodile vam iti. Če ste pa znan kot coach, ker ste pač coach in trenirate vse po vrsti, ne, ste pač samo še eden izmed vseh, ne? In to nalogo tle skoraj nobeno pravi v štartu, potem vsak nekaj začne delati in če se eno leto gotovi, da zadeva sicer funkcionira do neke faze, ampak je pa potem težko iti gore. Ok, katera socialna mreža, to tle smo že odgovorili, ne? Verjetno Facebook, verjetno Instagram. Interesi stranke, ne? Interese in vaše ciljne populacije. Če so podjetniki, kaj so interesi podjetnikov? Če so... Kaj si zdaj naštel, in nosečnice, in podjetnike, in starostnike, in generacijo uno, in generacijo to, ne, recimo, jaz konkretno to vse imam. Okay. Treba je vsebino nekako razdelati, da pač se pokrije za vse te populacije, da je vsem zanimiv. Ne? Se pravi, če se... Nosečnicam ne bo zanimivo in obratno. Jasno, ampak se pravi, hočem povedati to, da mora biti vsebina, torej vsak mora dobiti tiste informacije, ki jih potrebuje. Ne? Zdaj preko Facebooka konkretno bo težko zjutraj ob 9 objaviti nekaj za nosečnice, ob 12 nekaj za nekoga drugega, ob 6 nekaj za nekoga drugega. Ne? Tle mogoče prije potem poštev kombinacija z nekim blogom, recimo, z neko spletno stranjo, kjer se pač dodatna vsebina dejansko predstavlja. Mogoče se Instagram uporablja samo za najši del te populacije, a ne? Pa se posebej tam da vsebina ven samo za določen segment, pa se Facebook uporablja za unta drug segment, recimo, ne. Lahko se pač deva tudi vsa vsebina hkrati, sam potem bote hitro enega zgubili, ne. Nekdo bo odpadil tle. Se pravi, tle je dobro, če hočete vse pokriti, imejte v misli še nek blog, imejte v misli še YouTube kanal, pa probite potem določeno populacijo pač pelati na mreže, ki jim je nekako najbliže. Se pravi, mlajši bo itak na Instagramu, mlajši bo tudi na YouTubeu, starejši se bo mogoče malo tega izogibali, pa bo rad recimo na Facebooku. To je recimo ena taka zadeva, ki je lahko takoj v bistvu naredite. Kako te starejši stari po vas? Mislim, jaz imam v bistvu določenih segmenti so starejši 40+, določenih so 65+, čisto odvisno. Ne? Mlajši tam do 30 let recimo. Ja. Se pravi, Instagram je najmočnejši v tem segmentu, ne? Facebook je tisto v srednjem segmentu, 25 recimo do 45 je izredno močen, tudi starejši, ne? Torej starejši kot od 50+, od 60+, na Facebooku, izredno močna populacija. Mi smo pri storično agencijo Palma, smo ful oglaševali, smo imeli prav mlajši do 25, potem smo imeli pare, torej imeli smo mlajše pare, do 25 starejše pare, od 25 naprej. Imeli smo družine z mlajšimi otroci, družine s starejšimi otroci, pa še potem smo imeli starostnike, tam 50+, recimo. Vse te populacije. Zdaj, jaz vas pravo razumem, da je vsak resno fitness studio, ki ima 10 zaposlenih, ravno dva tako, ko ste vi za stalno zaposlena, ker to je zelo kompleksno, kaj ste zdaj govorili. Ja, dva verjetno ne, bo mal težko, ampak idealno je bila vsaj ena oseba, da se s tem ukvarja. Ni treba full time, ne? Zadeve se da zelo pametno, če se pametno jih loti, če se strategija pripravi, ne vzame veliko časa. Zdaj, tle sitr se sliši, te naloga se enkrat naredi, pa imate nekaj let mer. A ne? Ko se pripravi strategija komuniciranja za Facebook, se pripravi pravila igre, kdaj se objavlja, v katerih dnevih, katerih urih, kokrat, na teden recimo, katera vsebina in se pripravi in zadeva zopet bom rekel, dokaj otečena hitr. Ne? Se pravi, ni nujno, da te ful časa porabljali za to. Ne? Je pač tak, ne? Če imate SP, pa ste en zaposlen, pa karkoli prodajate, kakršnokoli storitev ponujate, ja, bote mogli vsaj nekaj marketinga znati. Ne? Tle lahko za socialnim omrežjem, brezplačno, za ston, vam je na razplagu 1 milijon uporabnikov stojni na Facebooku. Ne? Zdaj, a bote to pač probali izkoristiti čim večji del teh procentov, tudi oziroma te populacije, ali boste pač rekli, to ne bomo, pa bomo pač vse lotili klasične oglaševanja, ki še vedno deluje, ne vem, revije in tak naprej. Ne? Ključna prednost socialnih omrežij
je to, da lahko vi zelo natančno segmentirate ciljno populacijo. Vi lahko rečete, jaz bom oglaševal ljudem, stari med 25 in 30 v Ljubljani, ki imajo te in te in te interese, recimo. Ne? In potem vidite, a ti ljudje dejansko so, jih to zanima. Ne? Vidite analizo, direkten feedback, danes štartate, zjutraj štartate, zvečer imate že rezultate. Imate spet v trgovino, danes date oglas ven, zvečer imate že vidite podatke, koliko se je prodali, kakaj je cena na kup in to naprej. Ne? Se pravi, tle, mislim, priložnost je že nekaj let, ne? Ampak dor ne izkorišča socialnih omrežij, jaz pravim, da pušča denar na mizi. Tak. Tukaj v bistvu, ko si klasična medija omenil, recimo pri Facebooku, Instagramu, ko ste že po prvih 10 evrov videli, kaj se je danes zgodilo, koliko ljudi je prišlo, koliko ljudi je tihnilo na povezavo, recimo. Zdaj, ko če date nek oglas v časopis, vas dosti več stane, poleg tega pa nikoli ne boste imeli realnih podatkov, koliko jih je pa danes prišlo, da pač to pogledati. Ne? In tukaj je pač tista ključna prednost socialnih omrežij. Jaz ne pravim, da se ne da biti uspešen brez socialnih omrežij. Kamo se da, mislim, veliko firm imamo. Ampak težava je ena druga, ne, kar se meni v praksi pojavlja, ne, zelo pogosto. Prije firma do mene, močna firma, mislim, relativno sredno podjetje, recimo, ne vem, 30 ali 20 milijonov prihodka na leto, ne, 10 zaposlenih, in rečejo, hej, poleti smo zgubili pa, ne vem, 200 jurje prometa, ne, in ne vemo, zakaj se dogaja, ne. Ok, in gremo analizirati, ne, in kaj vidimo, ne, recimo na Google, ne, zdravim, na Google, ne, je kar naenkrat se pojavila neka konkurenca nad njimi. Ne? Oglasi so vse posod, oni so organski dosegi, oni so organsko so padli, oglasov nimajo nikjer, ne? In kar ena konkurenca v nekem segmentu, ki so oni že, ki je to podjetje bilo že 25 let ful močno. Ne? In to je danes največja težava, nekdo, ki zna, ne? Ki obvlada digital, prije iz danes na jutri, imate lahko 25 let tradicije, lahko imate, ste najboljši v segmentu, lahko ste najboljši trener, lahko imate najboljši fitness, ne? Pa prije pa nekdo drug, en smrk, kot spravim jaz časih, ne? Pride, ima neki budžet za špilace, ne? In vas da neki budžet noter in vas takoj preskoči. In na Google, na Facebooku dobi neko populacijo ali pa na Instagramu. In kar naenkrat, ne da ste vi zdaj slabši zaradi tega, ampak ni vas, pač enostavno nimate dosega, ljudje vas sploh ne vidijo, da ste. Ne? Tako v tem primeru, ker so ljudje iskali pač eno ključno besedo na Google, sploh ni bilo več gor, oni so bili na drugi strani na Google, jih ni več, fertik, ko da ne obstajajo in prometa tudi ni bilo zaradi tega, ni bilo kliko, ni bilo prometa. Ne? Se pravi, to je največja težava, če ne uporabljate socialnih mrež, če niste zraven, ker bo na drug pršel in bo izkoristil, ne, in vas opreskočil. Danes pa vse, vete, ker ste enkrat, ker pa imate ime, pa ste gor, ne? Vas je pa tudi težko potem dal zbiti. Ne? Na Facebooku, ker ste enkrat močni, ste močni. Ne? To morate tudi se zavedati. Ena zelo pomembna zadeva, ki smo v bistvu nekako razvila v okviru Mojster Marketinga, je zgodba. Ne? Ker začenjate na nov, ali pa tudi ste že znani, pa hočete zadeve malo zoptimizirati, na kak način izstopati iz poprečja. Ne, zdaj, tle sklepam, da je veliko fitness trenerjev pa trenerka, ne. Ker sem jaz iskal v Ljubljani, ne, sej vas tudi par poznam, tak ne vidi vse, je bila konkurenca, pač tak se znam sem imel. In zdaj sem se mogel za enega odločiti. Cene so tu bile, kar sem videl, kar sem dobil ponudbe. Vsi so bili ful nabiti, ful dobro videti, ne. Vsi so imeli certifikate in tak naprej, ne. Kako se za enega odločiti? Lahko nekaj vprašam? Kr? Sem. Jasno. Drugače, brez veze, ne, se skupaj. In, se pravi, morate najdeti nek način, da izstopate iz poprečja. Zdaj, če spremljate kaj slovenske coache, te, ki so ful popularni, ne nujno najboljši, ampak ful popularni, verjetno imate par imen, vam prija takoj, bom rekel glavo, ki so res izstopili, ki so odskočili ven. Ne? Zdaj, par stvari je, ki jih lahko sami naredite, ne? Ki ustvarjate neko zgodbo, mi ja pravimo temu zgodba. Ne? Zdaj, iti na socialno mrežo pa neke objave pisati sami od sebe, to ni nič. Ne? Vi morate neko strategijo se postaviti, neko zgodbo, zaradi katere vas bodo ljudje spremljali, zaradi katere vam bodo ljudje sledili in tak naprej. In tukaj sva razvila 7M, pa če sam naštejem, pa potem na hitrico predstavim, zgodba mora biti mamljiva. Pomeni, da morate takoj znati pritegnuti. Ne? Morate premisliti, na kak način boste izstopali oziroma na kak način boste pritegnali pozornost. To pomeni, dobili sploh
ne bom rekel, da dobili nek rič, ampak sploh, da iz tistih poprečja vseh teh objav, ki so na Facebooku, oglasov, ki so, da bo ljudje vas videli, da bo ljudje sploh rekli, to pa bi mogoče bilo zanimivo poslušati. Mogoče vam bom kratkem predstavo, magična. Te besede se slišajo ful tak, ne? Ok, tle smo nekaj nametala in to, ne? Ne, pejte nazaj, pejte, dobro treba to premisliti, ne? Magična, na kak način boste vi zgodbo dejansko naredili nekaj posebno, ne? Na kak način boste dejansko ljudi pripeljali do tega, potem, ko imate pozornost, ne? Da bo ljudje rekli, oh fuck, jaz pa hočem biti del tega, jaz pa hočem pri te osebi trenirati, jaz pa hočem v ta fitness iti. Ne, ker ljudje samo zaradi ponudbe ne bojo šli k vam. To je skoraj, mislim, toliko je ponudbe, ne. Če imate recimo v Ljubljani, ne vem, 50 kočov, ja, kjeremo bo zdaj šel? Ja, unemo, ko bo najbolj pritegnil pozornost. Če je 50 približen, torej sanja papirjo podobno kvalitetnih. Vse mi ne vemo, mi ne vemo, kaj je v zadnji se skriva, to je težko vedeti, ne. Ampak če bo nekdo, tako sem jaz lajka, ne, bom prišel, bom skal koča, pač videl, bom 50, ok, pa za enega sem odločil. Tudi to bomo predstavili močna, merljiva, zelo pomemben podatek, merljiva. Kaj to pomeni? Da vi, ki ustvarite neko zgodbo, da lahko podatke, da lahko zmerite, kaj ste naredili. Da imate, če se ukvarjate s Facebook oglaševanjem, oziroma če ste ga lote, koliko ljudi ste dosegli na teden, kak je engagement, koliko je klikov, koliko ljudi je prišlo na vašo spletno stran, koliko ljudi je prebralo vaš blog, koliko časa so bili na blogu, koliko ste imeli Google oglasov, mislim, koliko je bil strošek na klik, recimo, koliko imate YouTube video, ogledov YouTube video, koliko imate subscriberov, koliko vam zadeva raste. To vsi dejansko pozabijo narediti. Vse ostalo še nekako gre, potem pa, ko je treba podatke zanalizirati, pa zmeriti, pa potem narediti neko analizo, pa optimizacijo, tle se pa potem ustavi. Zakaj? Vi lahko ste izredno močni, če boste znali enostavno zmeriti, zanalizirati vaše podatke in na podlagi tega pripraviti pač spremembe. Ker zdaj, tle je, ne, tak, vsi, ki delamo, ki furamo recimo Facebook kampanje, sploh za podjetja, bom rekel, smo zelo samozavestni, gremo to, ne. Ja, poznamo našo ciljno populacijo, vemo na kak način komunicirati, poznamo orodje, znamo ga uporabljati, ne. In vse, kar mi pripravimo, vso sebina, ki jo damo ven, je kvalitetna. Ampak to ni res, ne. In šele analiza nam pove, koliko smo mi dejansko dobri. In če tle pozabite na svoj ego za trenutek, pač dejansko delate, pa če samo objektivno spremljate in analizirate rezultate, boste lahko v roku parih mesecev toliko izboljšali te rezultate, da tudi če imate relativno slabo ponudbo, tudi če ste ne izstopate, ne vem na kak način, boste lahko samo zaradi analize in optimizacije podatkov toliko uspešni. Če pa vi teh podatkov nimate, to se rad zgodi, če oglašujete ful v revijah. Vi ne morate zmeriti, koliko ljudi je dejansko prišli direktno iz revije in samo zaradi revije na vašo spletno stran. Koliko ljudi zaradi tega je kupil, koliko vas je klical, vi lahko imate svojo telefonsko noter, par trikov obstaja, ampak nimate niti približno take podatke, ki jih Facebook in Instagram omogočate. Superca. Vprašanje, če daš kupon noter, koliko ljudi je prišli, ko je revijo prebral in koliko ljudi je šlo najprej na spletno stran, torej, ko je revijo videl na spletno stran in se potem na podlagi recimo spletne strani odločil kupiti, ne vem, nek produkt. Ampak koliko ljudi je šlo na Facebook, pa je videl, da je en prijatelj lajko, torej vaša stran, ne, in na podlagi tega se odloči, da vam recimo potem piše. Ne, in tega podatka ni, na socialnih omrežjih pa je. Jaz vam lahko povem zelo natančno vsakemu posebi, če imate spletno trgovino, če date vi meni 1000 evrov po enem mesecu, torej 1000 evrov damo v oglase skupaj, ne, po enem mesecu, koliko ste vi direktno preko tega oglasa prodali. Torej ljudje so videli oglas, so kliknali in so kupili. In koliko je bilo tega indirektno. In jaz vam lahko natančno povem, zračunam, torej pokažem pot, poprečno pot vašega kupca. Jaz lahko rečem, oziroma analitika mi to pove, v poprečju so ljudje prišli, so kliknali na Facebook oglas, pa so šli googlat, to jaz sedaj vidim, to se spremlja, pa so kliknali na Google oglas, pa ste jim poslali e-mail, pa ste jim dali remarketing oglas, pa ste jim dali kuponček noter, torej posebej preko Facebooka recimo, in šele pa so kupili. To je neka taka zadeva, ki se pogosto dogaja pri spletnih trgovinah. Teh, bom rekel, nekih instantnih nakupov je zelo malo, če dalje manj. Te poti so pa nas zelo kompleksne in Google Analytica, ki je brezplačna za uporabo, ne, vam to vse pove. Ne, in pa, ko te vidi, čez koliko korakov gre oseba od tistega trenutka, ko prvič vas vidi ali pa vaš produkt, pa do tja, ki dejansko kupi, vas bo glava bolela, ko te vidi, kako je to kompleksno. In vi morate vse posod biti in če nekaj izpadete ven,
ste pač izgubili stik, ne? Ste pač izpadli, vas ni in potem ne bo nakupa. V glavnem, to je prednost socialnih omrežij. Mislim, internetna stran je sigurn bonus. Prvič, ker lahko na Google visoko rangirate organsko na določene zadetke, drugič, ljudje pač dobijo več informacij o vas, ne, sicer spetna stran, ne, se da danes res super postaviti pa lepo vse sfiniširati, ne, ampak je kombinaciji sigurno priporočam. To. Take se odločili, strategijo postavite in se tega držite. Ne, tle se zadeva tudi velika zlomi, ne, vi imate full, ste, startate nov page, en mesec ste full motivirani, ful delate, ste pridni, sedite pravilom igre, čez en mesec dobite par strank, malo manj časa, neki budžeta je pršel, malo manj se vam da in ste že malo površni. Ne? Že ne objavljate več tak, ki bi mogli, delate napake in tak naprej. In dan danes zopet masa ljudi to hitro opazi. To je težava. Ne? Se vi mogoče tudi ne vidite, ampak hitro bo leto opazili. In vas parkrat vas dobijo, ali pa recimo, ne vem, jaz imam tudi blog, ki ga pišem v angleščini, 50 tisoč bralcev na mesec cirka. Ne? In jaz recimo sem en mail poslal zadnjič ven za neko akcijo, za nek produkt in dejansko je bila napaka v mailu. Jaz sem napisal, da je 65% off, pa ni čist držal. Je bilo 65, ampak v nekih pogojih. Ne? In ljudje so, jaz sem dobil včeraj nazaj celo kupico mailov nazaj, da si izmišljujem, da lažem, da poštevam napačne informacije. Ne? In se mi je zdelo neč tako, jaz pa nisem te napake opazil. Ne? Ljudje so opazili in pa sem mogel takoj se upravičiti nazaj, sorry, nisem videl, ne, pač namim. Se pravi, zadeve morajo biti precej definirane. In pa še zadnja zadeva mistična, kaj to pomeni, je enostavno, da vse skupaj zavijete v nek tak, ne bom rekel celofan, ampak ne date vseh informacij ven. Imate trening, snemate trening ali pa neko vajo, pokažete celo kupico vaj, ki torej se posnamete in date te vaje kot brezplačne, kot nasvete, kot neke trike ali pa kakorkoli ljudem, ampak ne date vseh vaj ven. Rečete, lej, če to vaja na ta način delaš, ful dobro, rezultati se bojo poznali. Obstajajo pa še boljši načini. Ok, cool, kak je pa? In takoj bo tleje začel delati, ok, dej povej mi še več, zanima me več, ne? Razlaš mi. In to dejansko se da lepo v praksi, zelo lepo, se pravi veliko informacije, ampak ne vsega, recimo to je ena taka zadeva. In pa dejansko ste ful zanimivi, pritegnete pozornost, pa krati ljudje hočejo imeti več informacij od vas. Jaz sem kupil en tečaj spletni, $2000, včeraj, prečerajšnjem. In tip noter reče, je rekel, jaz dam ljudem 99% informacij za ston na YouTube. Skoraj vse. Samo na vrhu nečešnica še manjka. Samo to, tega mu pa ne dam, more kupiti tečaj. In ko gledaš tečaj, res vse, kar pove, sem že stokrat slišal. Pa ima pa na koncu vsakega video vsebine, ima pa na koncu, ne vem, par minut, en trik, ki ga prej nikoli ni povedal. In zaradi tega bo folk opval in zato sem tudi recimo kupil in sem čakal tisto informacijo. In to je to. Če še tole predstavimo mogočna, kaj to pomeni? Če te mogoče v tretji točki tle, SpaceX ali pa NASA. Verjetno poznate Elona Muska, ne? Bivšega CEO-ja Tesla. Lejte, SpaceX pa NASA ima dejansko delajo podobne stvari. Pač letijo vesolje, gradijo vesoljske ladje, hoče priti na Mars. Ok, v principu je to. Ampak, če vprašate kjerakoli, kdo hoče priti dejansko na Mars, bo si rekel Elon Musk, SpaceX. Zakaj? Ker je gospod ustvaril vrhunsko zgodbo okoli tega. Ne? Ker je dejansko iz enega, bom rekel, startupa, tehnološko ful naprednega, ustvaril eno zelo mogočno zadevo. Ne? In to je en tak dober primer, ki verjamem, da so te lahko z njim postavitelj. Se pravi, ljudje so začutili, da ni tukaj samo polet v vesolje, ali pa prihod na Mars, ali pa nekaj. Ni samo izdelek, ki ga prodajate, ni samo proteini, ki jih prodajate, ni samo trening, ki ga ponujete, eno uro ali pa 50 minut coachinga, ni samo neke dealni, ki ga date ljudem. Ampak je zadnji še nekaj več. Ali je to nek support, ali je to, recimo, da ste dosegljivi za te ljudi, ki recimo trenirajo z vami. Ne, tu čez vikend, 24/7, da imate, ne vem, posebej, da imate mogoče, ne vem, posebej email za njih, recimo, take zdaj. Se pravi, ne samo razmišljati o vaših izdelkih pa storitvih, kot da je to, kar ponujate, pa to zoptimizirati, ampak premislite, kak zadevo začrtati, da bo delovala ful mogoče. Ok, to smo pa že. Mogoče tole šokiraj, bodi drzen, ne?
Vse vem, Slovenija je mala država, je malo težje se izpostaviti, zato ker bodo hitro ful znani, pa ljudje bo govorili pa sem pa tja. Ne? Ampak, če sem dal prej primer, da je 50 coach v Ljubljani, ne vem, koliko jih je, verjetno še malo več. Ne? Koliko zdaj biti tist eden, ki bo izstopil? Ker na koncu je tak, če vas vprašam, kdo je, ok, zdaj ne drži več, ampak kdo je bil, ne vem, naštejte mi od lanske sezone enega igralca Real Madrida, bote si rekli Ronaldo. Bo rekel, dajte mi še tri naštet, ali pa še enega zraven, pa vas bo že polovica novač vedel, če ne spremete fuzbal. Se pravi, vsi hočejo imeti, kar vsi hočejo imeti. Everyone wants what everyone wants. Okay? In nihče noče imeti, kar nihče noče imeti. Full simple. Okay? Se pravi, če hočete pa dobiti ta status, izstopati ven, včasih morate tudi malo šokirati, biti malo drzni, lahko ste malo provokativni. Ni noben problem. Samo postavite zgodbo in stojite za tem, kar pač govorite. Ne se bati tega. Še par zadev pomembnih na socialnih omrežjih. Zaupanje. Zdaj, če imate spletno stran, lahko gor nekaj testimonijale nabutate, to ni tak problem dan danes. Ne? Prašate 2-3 prijatelje, dobite en kup testimonijal, mnenj, kak ste najboljši, najjači in to je to. Ne? Ampak na Facebooku je pa malo teže. Na Facebooku pa morajo ljudje dejansko, mislim, isto jih lahko proste, pejte pa tam dej oceno, ne? Ampak to zelo malo ljudi naredi. Če hočete biti res zaupanja vredni, se ful splača dobiti čim več pozitivnih mnenj na Facebooku. Zdaj, zopet par prijateljev vam bo dali to mnenje, tam nekaj napisalo, ceno 5, to se lahko med sabo zmenite, to ni taka težava. Ampak, ko imate pa kar naenkrat 20 mnenj, pa 50 mnenj, pa 100 mnenj, pa ljudi vidi, aha, tukaj pa se res nekaj dogaja, pa ste kar naenkrat ne samo, da ste izredno zanimivi, ampak tudi zaupanja vredni. Ker ste enkrat zaupanja vredni, potem ni več problem prodati. In na to časih se dejansko pozabila. Ok, te triki z logotipi je mogoče malo manj zanimivi za vas. Pred ne vem koliko časa, nazaj mesec, je klicala ena stranka potencijalna, je rekla, da štarta novo trgovino s športno prehrano v Sloveniji. Ne? Sem rekel, ok, malo je pa tle že konkurence, malo težava. Ne? In je rekla, imamo najboljše proteine, kar jih je možno dobiti. Ok, cool. Verjetno niste edini, ki to trdite, ne, v Sloveniji. Je rekel, lej, ti pošljem logo, ti bi lahko te brende pogledaš. Sem rekel, ni treba, ker me ne zanima. Zakaj? Zato, ker sprašal, kdo je ciljna skupina, niso meni, sem rekel, vsi. Sem rekel, viš, tle bo težava, ne, ker to, kar delaš ti, imaš najboljše proteine, jih imaš še 10 drugih v Sloveniji. Ne? S tem, da 10 drugih imaš že full reach, pa potencijal, mislim, pa brand je že znan, pa maso sedivca, ne? Ti pa tega nimaš. Ne? Povej mi, kaj je tvoja unikatna prednost, ali pa unique selling point, ali pa konkurenčna prednost. V čem si drugačen? A imaš najboljše veganske proteine z najboljšim okusom? A imaš najcenejše proteine? A imaš najbolj premium proteine, ki so, ne vem, od 200 evrov naprej v na merce? Ne, rekel, imam samo full dobri, so res kvalitetni. To ne bo šlo, to bo težava, to bo izjem. Izvoli. Dosti krat mi so pozabljamo izpostaviti ljudi, s katerimi smo pa stikali. In če bi tega recimo že malo izpostavljena stranka, da mogoče tisti ljudje, ki jih pa škodijo vam, če so vse pač pripravljeni izpostaviti in tudi javno pohvaliti, da pač to nekako pokažete. Ali v svojih Facebook strani, ali da oni to šerajo naprej, spravijo to pozitivno mnenje nekako, da se pač Če sami še niste influencer, če nimate še nekega dosega, ful velikega recimo, ampak delate z znanimi ljudmi, znanimi Slovenci, znanimi Slovenkami, dejte to bud nadgor. Ne da kako mnenje. Ne samo, da vam nekdo napiše tam, ja, ta pa ta oseba je ful dobri trening in se splača. Dejte ga posnet mogoče. Naredi par sklec recimo, pa se zdigne pa reče, evo, to pa to. Ne, probite to izkoristiti, dejte se povezati med sabo. Ne, ja, zdaj tle med, verjetno ful konkurentov, ne, ful si konkurate med sabo, verjetno, ne. Sploh nekih, bom rekel, nekih krajih pa to, ki je par coach. Ne, dejte se tudi med sabo povezati. Ne, če imate podobno ciljno skupino z nekom, recimo, targetirate, lahko tudi skupne treninge, recimo, da naredite skupni dinnik. Evo, recimo, jaz sem bila konkurenta z Moniko. V bistvu Monika najprej mene učila, že ful časa nazaj. Pa sem jaz prišel v Slovenijo, pa sem dejansko nek konkurent postavil. Dejansko sem
i eno stranko vzel. To še enkrat poveste, da ste slišali. Še enkrat, se pravi za povezovanje ta del. Ja, mislim, v Sloveniji je tak, ne? Vsak bo hotel un svoj del imeti in to je moje in that's it. Ne? Ampak danes, ko jaz vidim recimo tudi na področju Facebooka, ne, je ful konkurenca v Sloveniji. Ne? Mene, jaz imam v torek, nisem ti povedal recimo, moj največji, a pa največji konkurent me je klical. Jer, ko gremo na večerjo, bo meni event skupaj naredila, če si zas. Tako, ja, itak. Ne? Dajte se povezati, res, ne bo nič slabega. Ful bo te imeli prednost, dejansko. Če prije do mene en coach, pa reče, ej, jaz nisem sam, imam še tega pa tega, imamo tim. Ne da skupaj delate, ima vsak svojo stran, vsak svoje stranke, ampak samo reče, lej, vsi trije bomo pripravili program za tebe. Tudi, če ne bote. Jaz bom rekel, to je to. Ne, jaz dobim za eno ceno tri coache. Hvala lepa. Predajmo. Ti predam ta del, statistika. Neposredni rezultati. Dejte izpostaviti, ne? Če ste imeli tok pa tok strank, dejte to napisati. Če ste imeli tok pa tok uspešnih zgodb, dejte to napisati. Če imate kako osebo, ki je prišla k vam, tako jaz, malo predebel, len, cele dneve sedim, ne, vse me boli, ne, pa me v treh mesecih spravite v nabitega, ono, zdravega človeka, tako tudi zgledam fizično zdrav, ne, dejte to izpostaviti. Ne na spletnih straneh, mislim, tudi na spletnih straneh, ampak na socialnih omrežjih. Dejte recimo se zmeni s kako osebo, pa jo spremljite njeno pot. Mrz dobo zaj, bote videli. Od začetka, pa pol do konca, recimo 3 mesece ali 6 mesece, kakorkoli. Ne? In dajte to potem to deliti z ljudmi. Ne vas ne bo tega strah se pohvaliti, reči, to pa to smo naredili, tok pa tok ljudi je šlo čez ta trening, tok pa tok je zadovoljnih. Ne, to smo zopet težava v Sloveniji, ne? Se zelo neradi hvalimo, ali pa kakor se nekdo pohvali, ne? Takoj potem dobi po glavi zadnji. Ne? Ne vas ne bo tega strah. No? Dajte, pa bote zopet lahko že malo bolj izstopali izmed tiste master ljudi, ali pa konkurentov, ki vam je na trgu dejansko. Ok, vprašanje, kaj je bolj pomemben? Imeti več oboževalcev ali imeti več engagementa? Kdo je za engagement? Ok, kdo je za oboževalce? Nobeden, ok. Jasno, ne? Z Moniko sem imela 250 lajkov na Facebooku, od tega je bilo 80% najnih prijateljev, pa smo razprodala dvorano 40 ljudi po 100 euro takle. Pomeni takle, pomeni, da na njih nič stalo to. Ne, da je bilo tako simple, ampak nič na njih stalo. Ok? Nekdo drug ima pa lahko 10 euro lajkov, ne, sledilcev, pa ima težavo. Pustite, koliko imate všečkov, koliko imate sledilcev, pustite te absolutne številke, to je irrelevantno. Vse izgleda, na prvi pogled bo ful dobro izgledal. Jaz prijem na vaš Facebook page, imate 30 euro lajkov. Prva stvar, ki bom naredil, pogledal bom zadnjih 10 objav. In zadnjih 10 objav, ki bojo imele po eno všeček, to ste vi sami sebi bote všečkali objavo. Bomba, smo kar končali. Sploh ne vidim več, koliko lajkov imate, takoj vidim, da ni engagementa, da je nekaj narobe. In to se zgodi tokrat, velikrat pri kakih podjetjih vidim. Ne, ful močni, ful veliki, priješ gor, nobenega engagementa. In kaj ljudje dobijo v glavo? Pač kaj je težava? Ljudje si misli, ok, a oni sploh še delajo? A so sploh še v biznisu? Samo zaradi tega, ker ni nobenega engagementa. Ne? In zato morate ful delati na engagementu, pa res graditi, bom rekel, neko bazo sledilcev. Tu, če je ful mala, lahko v absolutnem smislu bistveno več potem obrnete, ker pa če delate samo na masi, samo neke lajke. Recimo ena zadeva, danes dobiti recimo, zdaj prije januar vsak čas, vinjete se bo prodajale, nagradne igre, se verjetno že kdo, ki je videl, je že kdo, ki je sodeloval, ne, za kako vinjeto. Najbolj simpel trik, kar ga je, dejte podariti eno vinjeto januarja. Ok, date nagradna igra, podarjamo vinjeto. Vi boste dobili, če šartate iz nula, boste dobili 1000 všečkov takoj čez noč. Vsi vam bojo lajkali. Ej, to. Cool. Obožavce v tem imeli. Ali kak engagement? Ja ne, ker ti ljudje, ki hočejo imeti vinjeto, dobiti vinjeto preko nagradnih igr, ne, to so ljudje, če gledate njihove profile, ko hočejo imeti vse to ostale zadeve preko. Samo nagradnih igr se delujejo. To so ljudje, ki živijo za nagradne igre na spletu. In teh je ogromno. Ne. Ko jaz včasih izžrebam z kako stranko, ko imamo nagradno igro, me vprašajo, kako bomo žrebali. Sa neko, po nekem ključu bom najdel eno osebo in pa bom to osebo preveril, a je dejansko prava oseba, a dejansko živi za naradne igre, ali ne.
ker če je to oseba, ki samo in izključno, torej sploh ne vemo, kdo je za to osebo skrit z nekim imenom in priimkom, jaz samo tako sebe žrebo, ker to ni prav, ker sploh ne vemo, kdo bo pršel, če bo sploh kdo pršel. Se pravi, pustite obiševalce v prvi fazi, dejte zgraditi si dober engagement, imejte neko maso, mislim, neko skupino ljudi, ki vas rada spremlja, ki vas obožuje, pa rezultat posledica dobrega dela, pa se bo tudi čalje več sledilcem. Še ena zadeva. A veste, kakva je razlika med sponzorirano objavo pa oglaševalsko kampanjo? A kdo ve mogoče? Oziroma boost, to je boost, to je pa una pa kampanja. Če imate Facebook page, grete gor, napišete objavo, samo tam spodaj en modri gumb pokaže boost post. Kliknete gor, date noter par evrov, zberete ciljno skupino in boste dejansko že oglaševali preko Facebooka oziroma s pomočjo Facebooka. Ne? In jaz bi rekel, da mogoče ne vem, če bi me popravila, ampak 3/4 podjetij slovenskih na ta način oglašuje preko Facebooka. Ne? In je to ful lepo, če hočete dosegu povečati objave. Rekel sem, če imate 10 jurjev lajkov, date noter 5 evrov, bo pač par tisoč ljudi to več videli zaradi teh 5 evrov, ki jih plačate Facebooku. Tudi lahko da posledica bo tudi malo več komentarjev, malo več engagementa in tak naprej. Ne? In to zelo simple, tudi če ne znate oglašati na Facebooku, prijete gor, date objavo, kliknete boost, nastavite ciljno populacijo, par gumbo je, date noter 5 evrov in to je to, ali pa 10 ali pa 250, zelo simple. Ampak to ni oglaševanje preko Facebooka, to je samo sponzorirane objav. Oglaševanje se začne pa tle. Oglaševanje pa pomeni, da vi naredite celo oglaševalsko kampanjo. Naredite analizo ciljne skupine zelo natančno, tako, kar sem vam prej povedal. Določite cilje, a hočete imeti konverzije, prodajo, a hočete, da vam ljudje pustijo podatke v kontaktnem obrazcu, a imate kako e-knjigo brezplačno, torej naberate lide, a hočete dobiti oglede video, a hočete imeti, ne vem, če dalje več všečkov na Facebooku, pač vse to je možno, koliko je ciljev, 9 ali še več? 13. 13, ja, no, v bistvu ja, tako. In ta oglaševalska kampanja se dela v ozadju Facebooka, v AdWords managerju. Okay? In v bistvu samo za oglaševalsko kampanjo boste lahko dosegli vrhunske rezultate, to, kar smo se prej pogovarjali recimo. Vrhunske rezultate v smislu spletne prodaje in tak naprej. Ne? Kaj? Kar? Aha. Tako. Se pravi, grete na proteini.si, ne delam reklame, sam, zdaj sem mi prišlo v glavo. Pismo, ne smem. Ok, grete na mojstermarketinga.si, da ne delam reklame. Hočete kupiti najen spletni tečaj, ali pa hočete kupiti najeno delavnico, dvodnevno, kliknete in ne kupite. In 14 dni zatem boste vsak dan vse posod na Facebooku videvali najen remarketing oglas, ki se bo glasil, hej, bil si na naši trgovini, pa bila si na naši trgovini in nisi kupila najenega produkta, nisi kupil. Zdaj imaš tle priliko, da ima ti 5% off. To je remarketing. Če kupuje taka ličila ženske, ful dobra zadeva. 14 dni bote spremljali vse posod na Google, kjerkoli ta ista ličila. Čevle majice, to je remarketing. Ne? In v tej fazi remarketinga lahko vi ful veliko prodate. Direktno manj. Zakaj? Ker smo ljudje, ker je preveč vsega skupaj, ker je preveč prodaje, preveč na socialnih omrežij, na Facebooku sploh. Bom rekel, preko neke pametne, zastavljene oglaševalske kampanje dejansko najprej pokazati nek problem, pa potem rešitev za ta problem, pa potem ponuditi produkt po dobri ceni, pa potem dati nek bonus na koncu, se pravi free shipping, majčka zraven, 5% off, neki taki trik. In to se dela v fazi remarketinga. In samo oglaševalska kampanja omogoča pravi remarketing. Boostanje ne. In če imate 50 evrov na mesec, oziroma ste jih pripravljeni investirati v Facebook, boste že prve rezultate videli. To ne pomeni, da boste s 50 evrov obrnili 10 jurjev. To mrzdo misli, ne? Veliko podjetij reče, evo, tla ima 100 evrov, zdaj pa nekaj verjati. Ja, ne morem 100 evrov nekaj narediti. Ne, na kratek rok, da mi je 6 mesecev pol. Ne? Ampak to je dovolj, da lahko dobite prvi engagement, prvi odziv nekaj. Če imate, ne vem, izvajate coaching, ena na ena, pa ne veste, ali bo šlo, ali ne bo šlo, ste zanimivi, ali niste zanimivi, ali je preveč konkurence, ali ni preveč konkurence, ali ste pravi trenutku na pravi mesto, ali niste,
date 50 evrov noter v eno oglaševalsko kampanjo in boste hitro videli vsaj prvi odziv. Ja, ste na pravi način zastavljali, ne. In zakaj vam to pravim? Zato, ker če začnete iz nule, recimo kot startup, ne, vam ni treba zdaj dati, ne vem, 2 evrov v spletno stran, pa potem, ne vem, 200 evrov v logotip, pa, ne vem, 500 evrov dizajnerjev, da vam pripravi e-knjige, pa programe, pa edilnike, pa vse to, kar morate pripraviti, pa da si, ne vem, DOO šprete ali pa SP, vsaj pa nekaj. To lahko vse prehranite, ta strošek, date 50 evrov Facebook, naredite si Facebook stran, ki je brezplačna, te rabite 5 minut dela, oziroma časa, in sprobate, ali sploh ste zanimivi, a sploh je dejansko nek potencijal na trgu, tam, kjer ste, ali ne. S tem se dati narediti. Še zadnja zdaj pred Instagramom. Zakaj dejansko oglaševati na Facebooku? Zakaj se nam to splača? Ok, gor je podatek, da je 2,7 milijarde dnevnih aktivnih uporabnikov na Facebooku. Ok, to je zdaj tak podatek, ko se ful lepo sliši, v praksi vam zelo malo pove. Ne? Ampak, kaj vam pove, je to, da je v Sloveniji cirka 1 milijon uporabnikov na Facebooku in dejansko se da z nekim dobrim budžetom vseh teh 1 milijon vsake par meseca dosežiti. Noben problem. Ne, se pravi, imate 1 milijon ljudi na Facebooku v Sloveniji, veste za vsakega posebej, koliko je star, kateri spol je, od kje prihaja, kakaj interese ima, katere Facebook strani je lajko, na kaj klika, a kupuje preko spleta ali ne, a ima kreditno kartico ali nima, vse te podatke Facebook o vas ve. In tudi vi jih imate. Ne morate reči, ne morete identificirati posamezno osebo pa reči, to je ta, ampak preko Facebooka pa lahko to naredite v bistvu. In lahko te uporabnike dejansko dobite. In Facebook je najcenejša, torej Facebook oglaševanje, najcenejša oblika oglaševanja trenutno, kar dejansko obstaja. Je ni ponudbe, kot je bilo kjerkoli revije, ali pa radio, ali pa televizija, ali pa česarkoli, kamorkoli blizu temu prišli, kar lahko na Facebooku naredite. Ampak to ne pomeni, da vse firme morajo biti na Facebooku. To ne pomeni, da imate vsi, da morate vsi oglaševati na Facebooku. Če delate B2B, ne, torej podjetje business to business, če ste industriji, je mogoče Facebook problematičen lahko, ne, mogoče ne bo najbolj primeren. Ampak če pa vaš kupec dejansko, consumer, torej dejansko targetirate posameznike, torej končne potrošnike, pa je Facebook sigurno zanimiv. Ok, analitiki smo govorili, mogoče tudi to, ne, imate spletno trgovino, pa imate fizično trgovino. Vi oglašujete splet, torej izdelke na spletu, ampak jasno bo indirektno prodaja v trgovini rasla. Ker jaz recimo pa nočem kupiti recimo proteinov preko spleta, ker ne vem, kjeri so boljši, pa grem potem v trgovino fizično, pa rečem, ok, daj mi se tuj, kaj predlagaš. In to delate indirektno, ni treba to posebej oglaševati, to je pač rezultat celotnega oglaševanja. Ok, testiranje novih idej, produktov in tak naprej, ne, imate recimo torej coaching 1:1 in si umislite coaching, ne vem, 3:1, da imate 3 osebe naenkrat. Recimo, to sem se zdaj zmislil. Ne? In zdaj ne vete, ali bo ljudje to grabili, ali hoče biti v malih skupinah po 3 ali ne, ne vete. In probate in date oglasovanje in rečete, lej, imam poseben coaching 3:1 v bistvu, torej en coach za 3 osebe. Cena je toliko pa toliko nižja, kot pa če delamo 1:1. Torej rezultat bo, isti rezultati bojo, na isti način se vam posvečajo, recimo. In se sterate, a to deluje, a to ne deluje. Preden sploh ta program dejansko imate, AB testing, scalability, imate spletno trgovino, dan date 5 evrov oglase, jutro date 10 evrov oglase, po jutro date 50 evrov oglase, čez en teden devate 200 evrov na dan v oglase. A se to splača? Ja, če se vam bo splačal prvi dan, pa drugi dan, pa tretji dan, potem lahko hitro to povečate. Ne? Danes imate 5 evrov, potem samo 4, ko tam predstavite, krat 2, recimo, grete. Ne? In ker imate zraven takojšen feedback, analizo, vidite, spremljate prodajo, ki se dogaja, je zadeva hitro vidite, koliko se vam dejansko splača. In ko dosežete to zgorno stopno, torej, ko ste na maksu, ko rečete, lej, pred 200 evrov na dan, pa ni bilo potem več povišanja, vete, koliko lahko dejansko dosežete, koliko je maksimalna prodaja in potem ta budžet dejansko začnete mogoče zmanjševati. Ok, in še zadnja zadeva, Facebook oglaševanje se da relativno hitro naučiti. Tehnično je dokaj preprosto, težava ali pa izziv je pri vsebinskih zadevah. Kak zasnovati kampanje, kak napisati tekst, kak izstopati, tukaj se pa na to stavi. In tukaj vam pa pride unih 7 M-jev prav. Grete čez tisti 7 M-jev, grete čez podatek, kdo je vaša ciljna populacija,
teh 7M, torej vašo zgodbo prilagodite vaši ciljni populaciji, pa vam bo pa tudi lažje oglaševati. A je tukaj kako vprašanje mogoče? V teh mesecih, ki so jih pač predvsej intenzivno skupaj delala, je več kot 500 ljudi prišlo na predavanje, vse skupaj. Jaz sama tega v življenju ne bi mogla doseči, če pa bi lahko, bi pa za to porabila dosti več energije, dosti več časa, dosti več lastnega denarja, ki bi ga pač morala vložiti v svoj marketing, tako da sva dejansko našla eno točko, po kateri pač izstopava in je to šlo dosti hitreje. Ne? Zato pač, glede na to, pač, da ste tudi sami konkurenti, razmišljajte nekako v tej smeri, kako lahko z nekim skupnim povezovanjem dvignete pač oba, ne zgolj enega, ampak oba, da se potem lahko dvignete pač na višjo raven. No? Tako da to mogoče kot istočnica. Ok, s Facebookom zdaj že res delava intenzivno več kot 5 let. Instagram pa je zdaj res, bi lahko rekli, na pohodu, ker pridobiva na dnevni ravni dosti več uporabnikov. In ključna stvar, o kateri smo se tudi zdaj v bistvu med odmorom pogovarjali, se pravi, še vedno je to socialno omrežje, bi lahko rekli, kot, podobno kot Facebook, ampak ključna razlika je v tem, da je pač drugačen način komunikacije. Se pravi, če vi na Facebooku se lahko bolj razpišete, pa bolj daste tisto svojo zgodbo pač ven, je na Instagramu poudarek drugje. Poudarek je bolj na fotografijah, ki pač za Instagram morajo biti lepe, da pritegnejo, in tam seveda ne boste mogli pisati tistih dolgih besedil, kot jih lahko to recimo na Facebooku. Ne? In v bistvu tam ljudi navdušujete, se pravi, na drugačen način. Uporabljamo pa pri tem 5 trikov oziroma 5 korakov, ki jih bomo zdaj tudi v bistvu našteli, z namenom, da je to pridobivanje sledilcev in rast pač večja. Ne? Prva stvar so hashtagi. Veste, kaj so hashtagi? Ok, ste naredili tudi raziskavo hashtagov? Ne, ok. Domača naloga, naredite raziskavo hashtagov. Kaj to pomeni? Za vašo branžo, konkretno kjer delujete, si naredite seznam 30 hashtagov, ki pridejo prav in so povezani z vašim področjem. Pri tem morate upoštevati, da imate en hashtag, ki je konkretno vaš, recimo v najnem primeru je to mojster marketinga, ki ga uporabljava pri čisto vsaki objavi in je dejansko najin unikaten. Se pravi, če nekdo to vpiše, bo res našel pač najne objave. Ne? Potem pa so še drugi hashtagi, recimo v najnem primeru digitalni marketing, ne vem, Facebook marketing, seminari, skratka eni taki bolj, bom rekla, splošni, ki potem pač za sabo potegnejo večjo množico. Ne? Ampak gledati morate, da imate bolj tiste nišne hashtage, se pravi neki splošni, kot so family, love in podobno, ko jih tudi radi pač uporabljamo, ne pridejo toliko v poštev. Zato, ker če jih boste uporabljali preveč, vam Instagram potem dejansko nekako zbija engagement, kot pa da bi vam ga povečeval. In zato je res pač smotrno, da naredite smiselno raziskavo hashtagov, se pravi vaših ključnih besed, pogledate tudi, kaj uporabljajo konkurentje, se pravi, mogoče dobite še od tam kakšno idejo, kar pač lahko vključite in se pravi, to manjše število razširjenih hashtagov, se pravi nekih splošnih maksimalno, nekje do 3 so lahko recimo taki hashtagi, vsi ostali so pa najbolj nišni. In zdaj, ko boste potem teh 30 hashtagov imeli, to ne pomeni, da jih pod vsako objavo pišete 30, ampak jih pri objavi dodate nekje od 9 do 11, da je potem pač najboljši engagement. Ne? Dodate jih na način, da v bistvu, ko pišete pač objavo, jih zraven pripišete, lahko vmes naredite tiste tak pikice, da je par vrst presledka in potem v bistvu, da ne motijo same vsebine objave, ne? Da pač lepo zgleda tudi na profilu. In ključno pri tem je, da je seveda potem vsebina na vašem Instagramu privlačna, da ko nekdo vtipka pač hashtag, recimo, da bi nekdo vtipkal hashtag fitness coach, in bi tam vaša objava potem izstopala in bi kliknil gor, bi ga pritegnilo in dejansko vam potem začne slediti. Ne? Na takšen način nekako deluje vse skupaj. In pa unikaten hashtag, se pravi, to smo pa povedali.
ste že uporabljali Instagram Story pa Instagram TV? Je že kdo uporabljal? Ok. Eno, dva. Vsi tisti, ki še niste, to je velika, velika priložnost, ki jo dajte zagrabiti čim prej. Instagram Story, recimo, ko delam oglase za podjetja, ki prodajajo določene izdelke. Ne? Če dam oglase v Instagram feed, se pravi tam, kjer sicer gledate objave, ali pa če jih dam v Instagram Story, preko storija prodamo dosti, dosti več, kot pa konkretno preko feeda. Ker večina uporabnikov najprej gre pogledati storije in šele potem gre gledati dejanske tiste objave. Storiji so pač na Instagramu res zelo, zelo priljubljeni. Facebook se tudi trudi, tudi na Facebooku to želijo pač doseči, da bi storiji bili bolj priljubljeni, ampak zaenkrat še nismo tam. Se pravi, na Instagramu pa storiji so res top of the top, se pravi, tam je vidno, kaj ste vi počeli zadnjih 24 ur. Instagram TV je pa zdaj, mislim, da kakaj 3 mesece, mi zdi, ne? In tam pa imate še večjo priložnost, da to izkoristite, da tudi tja dodajate videe, ne? Zdaj, kaj tja dodajate, recimo, Jamie Oliver daje noter recepte, kak nekaj pač pripravlja, lahko so kakšni tutoriali, lahko je kakšen namig za vadbo, skratka nekaj, kar potem pač pritegne in se pač ljudje radi pogledajo. Recimo, prej sem rekel, da YouTube je največji search engine v svetu, ne? IGTV je pa v bistvu postaja največji konkurent YouTube. Zelo res uspeli, ampak trenutno tak kaže. Ne? Na YouTube gre na uro 200 videov ja, podanih, ki kupi že v programu. Eto, če niče se lahko pomeni, da se je zbar izplača potrpi, ponekod je še kup priložnosti. Na IGTV je pa nova zdaj, ker je zelo mali izkoriščen. In jaz naj bi rekel, da imam petje samo modela IGTV, pa je to to. Ko imate pa starejši, ker če je to je to, ker je risno. Ampak nekaj to tudi zdravim izkoriščen. Vaše pomero, se pravi, zdaj nekako sami se gledate na nasploh, glede na nišo, kako vi ste, je pa tve ful priložnosti. In vedete, bod tako v bistvu razmislite, ne vas ne bo strada sredine tega. Ne vas ne bo strada, da ne splačim na sredo. Recimo, ne vem, vikendi dni, ali pa tedenski dni, ne vem to ne, za neko ciljno skupino, ali pa neke vaje, vse take monika. Dejte to gor, ker več ne bo strada splačim na sredine, bolj smo ljudje smatrali za strašnjane, tle vas še vidno, da to se skriva, ne zbitno, in kot belaže zdaj bi zaupanje. Ko imate pa zaupanje, pa pa tako se nekaj rekel, pa nekaj še nekaj, tako ne bo In v bistvu je ful zanimivo, da smo dosti časa pač poudarjali ležeči videi pač na Facebooku, itak pač morajo biti ležeči, ne. Zdaj pa se ta pokončni format dosti bolj prijema, ker se vse nekako seli pač na ta Instagram. Zdaj ne vem, katera pevka je bilo ravno prejšnji mesec, da je dejansko tudi na YouTube dala gor video, se pravi video spot, ki je bil v pokončnem formatu največ v ležečem. Ne? In je ob strani tista črnina, ne? Veste, če naložite video, ampak je ful zdaj popularen postal in dejansko pač hočejo prikazati, kakšno vlogo ima za Instagram v tem hipu. Tle je en tak beginner, napravca za snemanje videosebin za YouTube. Fotkič stane ene zelene 400 evrov, Mike ene 200 evrov, tale Jobby je za ne vem, 30 evrov, pozabil sem, zelo pocene. In to je to. In če imate če ste pravili, to je recimo manjke jure evrov, ok? No, lahko ravno imate. Imate več kot dovolj dobro opremo, da lahko snemate top profesionalne videe za YouTube. Ok, jaz spremam ogromno res hudih youtuberjev, imajo seveda kamero, naprave za 5 tirov, pa lučke za 5 tirov, pa tako naprej, ampak to so oni res tisti en promil najboljši in tudi tega narabite. Veliko ljudi, ki jih spremljam, imajo po 100, po 200, na zdravje. Na zdravje. Ja, še res. 500 video subscriberov, ne, pa snemajo lahko sam s telefonom, pa in majk še imajo gor. A se pravi, to ni zdaj, ne vam to ne bo izgovor, da ja, moramo premo kupiti, ne znamo, ne drugo, zelo simple. Če pa tega nimate, ne, pa moče tega imeti, ker se vam zdi prevrk, pa sem nešel bagato, da imate pa telefon. Ne? Jaz sem danes, ko sem snemal Facebook Live, ki tako je telefona, jaz sem vam ne zvažni. Telefoni so več kot dovolj dobro, da bi vrstili posnamete. Sploh v vašem primeru, ki je zdaj aktivna, ko ne rabite top profesionalne produkcije video vsebin, tudi bi po mojem zelo smešno zgledali. Bolje ljudem zanimiti, da se javite, da vas vidijo, da date na svet, če še imate 30 skupaj, ko imaš sabo še tlaba, pogledajte komentarje v YouTube.
telefonom sem ima slabo setup ponavadi, zvok ni najboljši, pa ima kakšne rezultate. Se pravi, to ne bo izgovor, da se ful dobro naredi. Telefon za Instagram, za IGTV, recimo kaj takega pa za YouTube. Okay. Tako da izgovorov ni. Se pravi, če date nekaj v story, je tam pač vidno 24 ur, potem pa izgina, se pravi, ni več vidno. Zato so zdaj v bistvu že nekaj časa na voljo highlights in to pomeni, da vi lahko tisti dotičen story shranite in je na voljo več časa. In to se vam potem shrani, poimenujete ga, pač kakorkoli pač želite oziroma kaj ima pač za vas spomen, tudi na najnem pač Instagram profilu lahko pogledate in tam potem dejansko je to na voljo vedno, pač do trenutka, ko to ne zbrišete. Slovenski influencerji se tega lotevajo na način, da pač določene stvari shranijo, recimo če svojo zgodbo predstavljajo, pa potem je več storijev pač narejenih, če kakšne produkte mogoče izpostavljajo, pa potem imajo pač en ta segment pač namenjam določeno, za določene izdelke. Skratka, kreativnost naj tukaj ne pozna meja. Ne? V bistvu ni nekih pravil, po katerih bi naj to naredili, ampak pač nema neko smiselno strukturo vse skupaj. In Če imate različne ciljne skupine, kre je ustvarjala s samim studijem, pa vprašam, fat loss, ena ciljna skupina, work life, ena ciljna skupina, workout, ena ciljna skupina, personal, ok, resna mamice, podjetniki, študentje, lahko to vsako ciljno skupino posebej, dragajate se. In ko nekdo pač pride gor, se bo v točno določenem pač temu highlightu pač našel. In zato je v bistvu ključno. In šele potem, ko bo to videl, potem bo še šel recimo objave in vse ostale stvari pogledati, ki so pač potem v nadaljevanju. Tega veliko profilov še nima dodanih, tako da spet priložnost za vas, da to naredite čim prej in spet imate eno točko, po kateri lahko dejansko izstopate. Opis, ne, tam se dosti krat zgubimo, ker Instagram pač ima na voljo 150 znakov, v katerih bi pač naj povedali, kdo smo, kaj delamo. Ne. Ampak tudi to je lahko spet priložnost, da izstopate, ker ni nujno, da je to zgolj en stavek, ampak lahko naredite spet, če recimo, če ste trener, coach, lahko to vse date v svojo vrstico in je v bistvu lepše strukturirano vse skupaj, tako kot je dejansko tukaj. Zraven lahko date še kakšne čustvenčke, se pravi emojije, da nekako vse skupaj bolj barvito, bolj živo zgleda. In povabite lahko seveda tudi poziv k akciji. Zdaj, kaj to pomeni? Pozive k akciji uporabljamo in znotraj objav, in znotraj oglasov, skratka vse povsod želimo ljudi pozvati k temu, da naj naredijo nekaj. Zato ker dejstvo je, da smo ljudje leni in če nam nekdo ne pove, ne vem, preberi si več, klikni tu, odkrij več, potem tega tudi ne naredimo. Ne? Zato je smiselno, da objave, ki jih pišete, oglase, ki jih pišete, da vse povsod to nekje zraven vpletete, da potem ljudje pač bolj vejo, kaj zdaj naj naredijo s tem linkom oziroma kje pač najdejo. Ne? In to je smiselno dodati tudi pri opisu. Če imate kakšno e-knjigico, lahko napišete prenesi si e-knjigo na spodnjem linku, ne, ker link lahko tudi vključite na profilu zraven. Lahko pa preprosto dodate zgolj stavek v smislu sledite nam, da boste prejeli ne vem, učinkovite nasvete za vadbo, recimo. Ne. Tako da res potem ljudi pozovete, da naj nekaj zdaj storijo, ko so že enkrat pri vas. Tle ljudje nabirati, tle to radi link do e-knjige in nabirati jih do torej, kontakta, tle ljudje. Veliko organi se priče obrašujete, recimo, če delate z influenceri. Se pravi, recimo, tam v Sloveniji je tako malo ima specifična, kot tudi bi šlo. Se zmenite za enim influencerom, mogoče, ne, recimo komentar, tako primer, sicer, ni cina skupina, se najame, tako ok, je še influencer. In se zmenite, da on radi nekaj objavo, ki mi pošljete nekaj vaše modele, pa on nekaj piše o vas, pa tam objavl, da se na Instagram po vas, ne? In on vam trafi podpere na vaš Instagram. Zdaj imate to odlače. Ampak, trebate pa potem dodati link, ne? Vsako, ko še na vaš Instagram profil, vpisa v spodnji vpisi, pa vpisa, hej, tle vam za vas 7 korakov do
manjša, tudi so težje. 5 programa je ten, super, ne. In pa bolj nekaj klikali in subscribe in puščali mail, ne. In ti kontakti to je zopro cena, ne. Če želim 100% kontakti, ne. Zakaj je to pomembno, kako to stane? Res to, ker če dati vi za en kontakt 5 centov, ne, se da vidite računati, koliko pa stane, da je 5000 kontakti, ne. S 5000 kontakti in potem pa še nekaj kontakti. To je zibila kontakti in nekaj kontakti, ne. Sedaj bi zbrali, kako je nekaj kontakti, še nekaj mail, mislite. In seveda mi vprašujemo veliko, delamo na tem, na Facebooku, predvsem pa tudi Instagramu, e-knjige, e-priročnike, ne vem, brezplačne posvete, take zadeve se vprašuje, da ljudje subscribajo in potem se pač odvije ta zadeva naprej. Ampak tam je sigurno draže, ampak skor zagotovo, ne nujno, ampak to veliki premed pa je, ker pa tam tako na ta lik, pa potem vi zastavljamo na bazo, da bi ne se pravi z bazo, da pa prodajate, imate nekaj lič, nekaj vsek, ki imate novo video sebino, če gledate nekaj z videi, pošljate te baze, imate tako nekaj oglede, Se pravi, če imate spletno stran in še morda nimate tam gor nekega obrazca, kjer bi se ljudje lahko vpisali in na dan imate, ne vem, recimo zgolj 100 obiskovalcev, tam v bistvu zgubljate vse njih, ne dobite nobenega maila od njih in je to v bistvu na nek način velika škoda, ker če bi vsaj od enega na dan pobrali en mail, bi se s tem gradila vaša e-mail lista in potem jih spet z e-mail marketingom lahko pač obveščate, kaj se dogaja pri vas. Ne? Tako da, ful pomembna istočnica, tudi to si pač dajte med sabo povezati. Kaj imate najlepšo stran v Sloveniji, pa plačate? Imejte funkcionalno spletno stran. V bistvu je bolj, če imate samo svoj opis gor, pa fotko, pa spadi obrazec, subscribe, ali pa prijavi se na newsletter. Saj pomete, prej da imate vse ostalo, ker če imate to, vrate, če imate tela, ker bi pasil. Če tega nimate, vsak obiskovalec bo vršo, vsak dan na vašo spletno stran, ali da zaprosite za klico, ali da na tisoč, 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 Prav najprej, imajte to poistati, pa pa težko se ostavljamo. Ker ti maili, ki imate neko stran, to je taka vrednost, ki je v strani. Sami ponad, tudi ponad prepoznam, da je v tem. Tukaj bi sicer mogli biti pač tisti simboli, smejkoti pa to, ampak jih je malo drugače prikazalo, tako da ja. Ok, se pravi, prej smo že povedali prednosti oglaševanja na Facebooku, ne, in nekako dosti podobne zakonitosti veljajo tudi na Instagram, ampak kar v bistvu precej opažamo je, se pravi, ta bom rekla kar skokovit skok, koliko dejansko se zdaj začne tudi porabljati na Instagramu oglaševalskega denarja, ker prej se recimo ni oziroma je bilo ful počasna rast, zdaj pa kar precej narašča. In kot sem omenila, najbolj potencialne so v bistvu storije, ne, potem pa je še pač oglaševanje v feedu. Kar precej opražamo je to, da če se naredi ful dober oglas v smislu, da pritegne in za sliko in s kratkim drnatim besedilom, je lahko cena za klik na Instagramu dosti nižja kot pa recimo na Facebooku, ker Facebook je že precej zasičen, na Instagramu pa se da še toliko bolj pač priti v spredje. Ne. In dejansko lahko z Instagramom za isti znesek, ki ga pač vložite v oglaševanje na Facebooku in na Instagramu, pridete do dosti več ljudi, ki pač obiščajo vašo spletno stran, kot pa če bi isti znesek pač dali na Facebook. Ne? Fajn je, da to oglaševanje kombinirate z tremi učinkovitimi načini. Eno so vsekakor influencerje, se pravi ta influencer marketing, kjer pač je ključno, da če vi imate nek izdelek, da ga recimo influencer promovira in potem na to navežete tudi oglase. Zdaj, kako konkretno to delamo? Delam za eno podjetje, ki se ukvarja z kozmetiko, se pravi, prodajajo kreme in razne stvari pač za ženske. In tam je že 2 leti nazaj ena ful velika slovenska influencerka napisala pač blog in še zdaj, po 2 letih, mi tisti blog uporabljamo v oglasih, v oglasni kampanji in preko njega dobivamo najboljšo prodajo. Se pravi, preko tistega bloga, ki je zdaj star že 2 leti, se dejansko še največ tistega dotičnega izdelka proda. Sicer se vam bo mogoče zdelo na začetku malce večji strošek, ko pač neko večjo influencerko zamete ali pa influencerja,
ampak sčasoma se to obrastuje in če zdaj govorimo, da že 2 leti uporabljamo tisto isto vsebino, potem lahko pač veste, kako se dejansko to splača. To je influencer, oseba, ki že pač ima par skupic, ki zaupa te osebe. Ja. Ful fotre. Upsi Urška. Komentarje na svoj kraj. In tehniš kar. Ja. Zdaj, če da, vzadi si komentarje, ali pa več ne imate, ki delajo vsem, ki v automobilu tako ne bi, ne? Kaj je mora početi? On, radi, ritmi, ne vem, radi mi kako je. Jaz sam povedem, da se bo v nekem pritoku identnih radi kupila sem, zaradi njega. Če bi zdaj vnadal, da bi bil en petnik, ki stane na stranu, jaz sem tudi, da se vse ne bo. Jasne, da. Zakaj sem ne pomeni? Ampak, če pa je radi bil radi, pa pa lepo zaupati. Če bo vedel video, to je 20 euro s telefona, kjer bo rekel, da se bo to mogel. Še on ne. In sem te rekel, da bo jaz pristanem nikoli tega. Ok, cool. Ampak, mogoče pet, da jaz pravi tudi kot minus, ali pa bom, to so influencer, to je pomoče. In ni nujno, da so influencer v vaši hiši. Ni nujno, da je influencer, da se ukvarja z fitnessom, pa da zdaj iščete vse, to je ta najboljšejš. Pa se med zalo, tako je gledate, ne? Osmenila sem osmen, ne? Ampak je lahko kdorkoli, v bistvu, tudi te populacije vaše seveda pokriva. Ja. Zaupanje je pa tam. Ja. Res na, res na samem nivo. Lahko kdo v bistvu, kaj se vi oglašujete, oglašujete vaše produkte, pa kdo to drug, ki že ima se vi crveni to mesto vas. Preskočila, ne napazil, da je kot ravno Se pravi, ključno je to, da ima del stelja, so ključni pač za vašo nišo, preko njega pa boste prišli tudi v bistvu do novih sledilcev, ki vas še ne poznajo in vam pač potem začnejo tudi slediti. Ne? In v letu 2018 so že precej se pač prijeli influencerji, za 2019 pa v bistvu še dosti večjo rast napovedujejo. Tako da še ena priložnost v bistvu. A čas, zdaj sklepam, da večina vas hoče postati influencerji. Šta je tisti, ko ste coachi? A se ste coachi, mojte že sem, da ste coachi. Pravno, ko ste coachi, vredno hočete imeti križ. Sploh, če se hočete izpostaviti pa biznis pojačati, ne? Se pravi, eno je, da je influencer, da vam pomaga, eno drugo je pač delati na osebi, na prepoznavnosti, da ti na sami vzrasti. Imate čim več preslačenih dogodkov, e-kinic, da vas ljudje smatrajo za ljubite neko par skupca. Pa barate samo en srečer, da sem skupil. Ne nujno, da bo samo uspel, ampak nekaj ljubite več zaučil, da bo odskočil, pa prišli v tisku. Tiste Zdravljam. Recimo edini, ki v Sloveniji ima filmu to pričuva, ne? Pač, da vem, da si ga namoril vsakom, ki je bilo pričuva. Da, sicer nekaj cena ima cool fotor, ampak te cene stvari so lipa, da so že dolga je vodnje. Mislim, treba je videti, no, treba je vprašati, pa mi ne, se pa ljudi, kaj je nas. Sledeče ti, država je, da je v Sloveniji je relativno malo štiri influencer, ki se pomaša, ker je pač malo država. Zdaj imate tudi to ena stvar, da vidite tudi te manjše poiskati. Influencer ni samo nekdo, ki ima 100 milijonov sledilcev. Influencer je oseba, ki ima 5 milijonov močnih sledilcev. Zakaj? Ker vi moče imate 5 milijonov močnih sledilcev, ampak nekdo moče ima 5 milijonov. Pa se splača najkraj, ker tega je svojni ful, se tiče prav tako 5, 10 milijonov, 15 milijonov, to so nekako močni. Predstavlja se, ki imate to 10 milijonov sledilcev, ki ga vsak nas sledilcev. Tu je pa spet treba pogledati ta engagement.